hvala, da ste se pogovora udeležili. Naš pogovor je namenjen predvsem spoznavanju mogoče nekaterih novih predlogov za, za stripe, ki jih lahko preberemo. Večino jih sicer v Sloveniji skoraj da ni moč dobiti, ampak na srečo imamo danes že Amazone in podobno. Danes so z nami Žiga Valetič, kritik, publicist, grafični oblikovalec, sem še kaj pozabila, prevajalec. Potem ne izgazbo, da scenarist, režiser, vsi so seveda ljubitelji stripov. Z nami je tudi Maša Ogrizek, pisateljica in pa tudi pedagoginja, ne nazadnje. No, treba povedati, da Žiga in Maša sta s svojimi scenariji seveda tudi sodelovala pri stripih, nista pa tudi sama striparja, zato smo se odločili, da jo vsem vključimo v debato. Tako da, bomo šli kar z vsakim stripom posebej, predlagam, mogoče, da kar svojega prvega nam predstavi še Žiga, mogoče kar začnemo z DMZ-em. DMZ? Aha, jo, se upravičujem, da imamo takole na Googlu, ampak manjše tehnične težave sem imela pri kopiranju iz USB-a in na USB, tako da upam, da boste dobro videli, če ne pa povejte, prosim, da še malo povečamo. Če ga dvakrat klikneš, po mojem se bo to kar... Skoraj? A ne, ni. Okay. Ja. No, recimo, da ostanemo pri tem, sem tako, da ste imeli približen občutek, po kakšne vrste strip pravzaprav to sploh je. Ja. Lahko si ga pa kasneje pol prijeti tudi pogledati. To je v bistvu tak modern stripovski serijal, samo da kar imam tri zgode, tri različne dele, v 12 delih, pa lahko malo pogledajte, pa da bo okrog, evo še video lahko pogledajte. To je v bistvu strip, sprav v Ameriki imajo serijale, ne? In sem pa kje, mislim, načeloma so ti serijali predvsej ciljajo na najstniško publiko, in imajo tudi ne preveč zahtevne teme, ne? Čeprav so lahko divje, pa znanstveno fantastične, pa te super junaki, pa tako naprej. Ampak v bistvu so še zmeri tako, niso toliko razviti. Medtem ko ta DMZ je pa zelo resen političen strip. Je v bistvu je ameriška, tudi druga državljanska vojna v Ameriki. Danes. Izmišljena seveda. Ampak seveda je neka projekcija oziroma je neka neka možnost konc koncov. Govori o vojni med svobodnimi državami Amerike in Združenimi državami Amerike. Vmes med tema dvema spopadu, v tem spopadu je pa demilitarizirana zona Manhattan. In to je to DMZ, to je demilitarizirana zona. Tukaj je pa čisti kaos. Tukaj je pa totalna anarhija, čisti kaos. In zdaj en novinar gre poročati za televizijo Združenih držav Amerike, za nacionalno televizijo, vstopi v to demilitarizirano zono, da bo on zdaj pokazal, kaj se tukaj pravzaprav dogaja. In to je 12 delov, to je divje kako vič, to je mene čisto posrkalo. Si prebral vse? Vse sem prebral. S tem, da imam jih 9, 3 pa sem prebral pol tako prek torrentov. Ampak moram še, da bom imel zbirko, bom vse. Ne? Absolutno sem vse prebral, ker je to kot ena televizijska serija, kar sem v mestu že začel pripravljati. Namreč ta tukaj ključni mož tega serijala je scenarist Brian Woods, ali Wood. On ima tudi druge odlične nekatere stripe. Local je recimo ena zbirka kratkih zgodb, v kateri so pretežno zgodbe mladih ljudi, ki so pobegnili od doma in podobne stvari. Ampak ja, tukaj je pa prav, tukaj je pa tudi filmsko, to jaz sam čakam, da je bo prišlo v obliki televizijske serije. In, neki poskusi ja, so že bili, ne? Ampak... Bili so poskusi, ja. On se je prav maknil, prav napisal so že neke stvari, pol neke spet v vodo padel. Včasih traja to, proces je to, ne? To je le velika zgodba, zares je velika zgodba. Tukaj imaš v bistvu v tej anarhiji imaš pol, imaš Kitajce, pa imaš Latinose, pa imaš te, pa anarhiste, pa une, pa pol v bistvu kako do hrane prideti, kje spati, kje živeti, s kom se družiti, s kom se drogirati. Mislim,
to je čisti kaos. Ne. Vmes pa vojna, ne. Vmes je pa v bistvu vojna dveh, ne, vojna za prihodnost ali pa obračun s preteklostjo. Mislim, zelo dober, zelo kvalitetni strip, se pravi, sem pa kaj kdaj tudi v teh ameriških serialnih stvarih dobiš neke presežke, dobiš nekaj popolnoma drugačnega, bolj zrelega, bolj tehtnega, nekaj bolj dalekosežnega. In ta strip me je čist. Je pa še en strip, ki mislim, da ga nijam sabo, ki me je tudi na podoben način, ampak samo dva zvezka zdaj šla, je pa Trees, Drevesa. Znanstveno fantastični, podoben je temu filmu Arrival. Enostavno se pojavijo neki stebri in te stebri nič ne delajo, samo tam so in ljudje se začnejo totalno kregati okoli teh stebrov. In se začnejo okoli teh stebrov čiste vojne in čisto sranja in divje stvari in je v bistvu tudi stebri sam tam stojijo. In nič posebno. Upol neke gobe rastajo, ki se jim zdijo čudne, neke črne gobice. Tako, ampak folku se strga od unih stebrov, ki niso nič. Tako, je tudi neka taka zanimiva, distopična, močna zgodba, no, v pozadju. Zanimivo v bistvu, da se je imelo ravno The Arrival, ker sem našla en citat ravno od scenarista Wooda, kjer je zatrdil, da je v bistvu DMZ nekje med pobegom iz New Yorka, zapravo, ki govori o filmu, Arrivalom, bombardiranjem Faluje v Bagdadu resničnim in New Orleansom po Katrini. Ja, to je čisti kaos, to je vse, to je rasulo, čisto rasulo in kako pravzaprav preživeti v tem rasulu, ker se razno razne klani vzpostavijo, skupnosti, nekatere še odprej, nekatere kar na novo. On ima tudi eno prijateljico, mislim, da je pol tudi ljubimka. Seveda je pa to spet na koncu zelo ameriško, scenaristično zaokroženo. Izkaže se namreč, da je on sin od ene, od enega župana ali županije New Yorka, ne, ker se pol spet mami upira, pa išče očeta, pa ga pol najde spet un fotere spet proti mami, pa cele, pol še to družinsko, oni lepo zaokrožijo, tako v značilnem ameriškem, scenarističnem, ne. Ampak to daje neko tako fajn, hermetično, ne vem, kroglo, ki ima rep in glavo, ki ne pušča stvari odprtih, ker je že sama tema je šokantno, odpre nekaj, kar je že samo vse šokantno. Ali obstaja možnost ameriške državljanske vojne. Ne, tako da v bistvu je mejna stvar, ampak jo mislim, da briljantno uspela. Predvsem scenarist, medtem ko je, Lizba je pa zelo podobna tem tovrstnim serialnim superjunakom in samo temu. Ne. Ampak seveda na to temo obrnjena. Glede na to, da je strip šel okoli Dark Horse Comics, kako si pravzaprav prišel do njega? To je mogoče tudi vprašanje za vse tri. Kako ste prišel do teh stripov, glede na to, da prosila sem jih namreč, da prinesejo svoje tri ljubše stripe, namreč najljubši, ker jih je verjetno veliko. In med njimi je pravzaprav samo en slovenski strip. Tako da, ki pravzaprav dostopate do stripov, ki jih iščete, če začnemo kar stavljati? Ja, konkretno tega sem od žene brat, je imel 5-6 delov in sem rekel, kaj imaš pa to, pa mi je dal in pol sem noter padel in sem pol šel do konca z njim. Tako je bilo, recimo v tem konkretnem primeru. On pa je naročil že prej preko interneta. Čeprav DMZ so prodajali tudi, mogoče ga še vedno prodajali v konzorciju, vedno so ga imeli dolgo časa. Recimo, v angleščini vse, to je seveda, to je vse v angleščini. Načeloma pa danes sem dobil paket šestih stripov iz Book Depository. Oče, ki je to videl, je se moj kar zatrnil pred očmi, ker to je 150 evrov. Ampak Book Depository vse nima tega le, poštnine. Amazon ti tako je udar gor, ne vem. Jeff Bezos. Tako, Jeff Bezos. Book Depository je, cena je taka, včasih je sučen, če to kakšen popust, poštnine pa ni. Tako da dobiš vse knjige, ne sam stripe, vse knjige isto kot na Amazonu, samo so brez poštnine. Tako da to se kakor splača za tiste knjige. Ja, jaz sem recimo, zdaj sem pogledal to na dnevno vsake dve leti, pogledam, kaj je v zadnjih letih bilo nominirano za Eisnerja. Predvsem me zanima ta non-fiction. Ok, mogoče opomba, zdi se, ki ne veste, Eisner je tak stripovski Oscar, ameriška stripovska nagrada. Ja, tako. In potem mnogo enih kategorij
In jaz se pogledam največkrat, najbolj me zanima ta non-fiction kategorija. To so neke resnične zgodbe, in, ki so zdaj prvič mogoče v stripu. In ja, potem dam tistih 200 evrov in si naredim zalogo in potem to čez dve let ponovim. Tako nekaj. Kaj pa ti naj, tudi poskrbiš, da tvina pride k tebi? Ja, jaz sem tudi book depositorjevec. Ampak ta, en izmed slikov, ki sem jih izbral, je Far Side od Gary Larsona. To v bistvu je strip v... Kaj še ne slovenski izraz za tem, v bistvu karikatura? Smešnica. Njega je v bistvu kar težko najdeti na internetu, občasno se ga zaradi tega, ker ni dal pravico, oziroma zelo je zaščitniški in tudi dela ne več. Ne. On je, zdi se mi, da je biolog po izobrazbi, ta je super. In njegove živali so dosti bolj človeške, kot ljudje sami. Jaz sem bil pred 18 leti, še mogoče malo več, v Ameriki, v Kaliforniji, z mojo babico. Da sem bil na obisku pri njeni sestrični, ki živi v Kaliforniji, zdaj je gospa, katero stara, mislim, čez 80, zdaj stara 97 in še vedno vsako leto pride v Slovenijo. In sem se imel super in to je bilo še včasih pred internetom, oziroma internet ni bil to, kar je danes, torej nekaj, ne, tako kot si ti rekel, pogledaš, prebereš, ne, te, katere nagrade so dobili, jaz delam isto za mnogo zadev, ok, to te zanima, si naročiš, ne. Takrat sem v bistvu odkril tega Gary Larsona, ki je tako razstavljen na eni knjigarni. Jaz sem tam hotel samo v knjigarni, to me je v bistvu zanimalo. Kako sem se stil na Kinga, ne, ki ga je bil pri nas premal, kako sem čestim hotel kaj naročiti prek konzorcija, si počasa čakal tudi do fotografije. In tam sem odkril tega Larsona s tem, že naslovan sem mi bil všeč tam, od kosti tiranozaura, pa je tako bel fantek, ki ga gleda, ki je v bistvu bil on, zmeri, ko se je risal. In po mojem, ker me je takrat, ne vem, kaj me je takrat na temo toliko fasciniralo, če zdaj pogledam nazaj, je predvsem to, ker je recimo, koliko je ena sama slika, ena sama smešnica, lahko vse pove, ne, z minimalnim, z nekim minimalnim dodatkom. Ne. In to je moč, po mojem, stripa, da je vsaka sličica zamrznjena, moment, ki pa ti v bistvu v glavi kar živi. Ne? Dobro, se to je tudi fotografija, zato sem se zdaj tako se slika. Ne? Ampak stripe me se zdi, da s tem plus, ne s temi formati, ki jih je pa Žiga govoril, to je nekimi kontinuiranimi strip kot strip, izjemno močan in zame kot filmarja, recimo tudi pomemben v enem tem, kaj lahko, koliko se lahko vizualno skozi to izobražuješ, oziroma koliko vidiš, koliko so neki vizualni elementi res bistveni v enih zadevah. Da se ti zdi, na primer, nekateri ljudje tovrstnih slik nimajo prav za stripe. Vsaj v Sloveniji smo zelo striktni, da glede tega, kaj je slikanica, kaj je strip, kaj je karikatura. Česno, ja. Kaj pa vem, mislim to, takoj, ko si mi pač rekel, da moram to zbrati, sem se na njega spomnil. Jaz sem bolj razmišljal o tem, da torej neka risana situacija, ne, spada v to kategorijo, zdaj najprej se lahko pogovarjamo, kaj je to, ne. Tehnično, ne, zdaj smo imeli tukaj en kup enih primerov, ta se mi zdi dosti klasičen, ne, ameriški storytelling, ja. Ta zdaj jaz tudi ti bom prepustil, sem ja. Tvoja zadeva, sem kot nekaj fotografije zelo vizualen, ne, recimo Sin City, ki sem razbral, je zelo grafičen, ne, ima neke noir elemente, ta Fun Home, ne, ki je po mojem najljubši, po mojem je po v bistvu roman. Ne. Jaz znam vsak. Fun Home je noir. Ja. To je čisto bizarno. Čakaj, da sem. Je pa tako, da... Je pa zelo zanimivo, da se zbral v bistvu to. Po eni strani se zdi, na primer v Sloveniji sploh nimamo domačega tovrstnega stripa. Se mogoče kdo spomen, da ste kdaj v zgodovini brali tak domači strip, mogoče prav res, ko strip govorimo o fotoklasici, ja, prav v časopisu, mislim, katere se mogoče spomen, če iz revijalnega tiska, ne, če mogoče najprej ti poveš. Jaz se spomnim karikature od Kočeva, ki so ga vdelali. Mislim, da so te celo še. Te so še, ne, ja. Pa spomnim se teh nekih, ko sem imel pač
kulture predstavljanja falakovnih, torej neki mustra v vseh oblikah. Potem pa sem jaz se naročil na strip Brugger, ki je v bistvu začel izhajati. Zdaj sem prišel po nek stik z domačo produkcijo, da bi se pa prav spomnil, mislim, da so ti, kaj so že nekaj zakanali, ne? Mislim, imamo neke zadeve, nisem sicer bral, ampak da bi pa rekel, recimo te, kot je Fun Home, take zadeve pa pogrešamo, je pa tudi res, da tako po vseh zadevah pri nas nam veliko manjka. Zdaj to zdaj jamrati nad tem, to je dejstvo, ne? Smo pač v Mimski narod tako pa tako produkcijo. Ne? In ker je subvencionirano, še lahko spedamo, na drugi strani čista komercijala, ki se mora prodajati. Ti v mestni teritoriji, ne, za neko butično publiko so pri nas pa zelo odhranjeni. Pa ne zato, ker smo kaj drugačni, ker mi se toliko malo pač procent tega ljudi zaradi tega, oziroma procent je najboljš isti, ki jih neke zadeve zanimajo, što je bilo posledično pa manjše. Ti konkretno se pravzaprav ravno v Rjavljanju Pusku pisala scenarij za Koko Krišno z Mihatom Hančičem, ki jo je risal. Ja. Mogoče ti spomniš od kakšnih stripov, ki so bili kje drugje, oziroma kako ste prišla sploh do tega? Ja, jaz bi rada sam svoj vstop, no, ker vidim, da Žiga na malim prsu. Jaz sem velika da outsider postopila, zato sem si kot prvi strip izbrala to demo govori. Med temi funkcijami, ki sem naštela, sem preden sem postala mladinska pisateljica, sem bila predvsem recenzentka zgodovina. Tako da moj stik z stripom je bil sprva predvsem kot recenzentka. Zato legemo se ne spomnim, ali mi je... mogoče sem sama jo videla in sem rekla, ne, ker sem takoj zašekala, kako je gospa govori. Gema sem predlagala, sem izdi za književne liste, da bi naredila recenzijo. In so mi odobrili, pa sem prišla pa na mailing list od Striburgerja. Tako da v bistvu zame, kot bolj recimo literarno kritičarko, je bil to film vstop, ker se poznate na ta roman. Pač tukaj, to je res v bistvu en hibrid med romanom pa stripom. Ne? Zelo veliko je tudi veznega testa, ne, ne samo v podlački. Ja, pardon. To bi boče lahko kar malo predstavili? Ja, se pravi, zato mi, jaz moram reči, ne, da ta stereotip, da so stripi za lene bralce, ne, ali pa za neko, to je bilo kot mojem otroški, zdaj ni več tako. Sem bila pol jaz kot bralka na začetku presenečena, ker meni je bilo pa zelo meni je bilo zelo težko. Upeljali smo tudi elemente burleske. Meni je bilo ful težko na začetku stripe brati, ne? Ker sem res začela, evo, rečemo po 30-ih jih brati. No, in jaz sploh osnovne, nisem razkrila niti to levo, desno, gor, ali ne. Tako da se spomna kot tega začetka, še kaj zdaj to bo, grem sem in tudi on sem se še parka zmotila, ne. Ker tle je kombinirane, da imaš, kdaj gre dol, kdaj gre pa levo, desno. Ne, možeš malo poštekati te narativne zakonitosti. Tako da to mi je bil prvi spoznanje, da ne, strip moš prav tako neke narativne zakonitosti kot bralc tudi spoznal, da ne, da ga sploh lahko. Tam je bil všeč, gre za risoroman, ki se naslanja na to gospa govori Hrubereva, ne. Ampak ne gre toliko za neko moderno različico, ampak se zelo humorno pa ironično sam navezuje, ne. Tako da je tudi zgodbo en iz dolgočasnih in pač gemi govori, ki nenehno fantazira o svojem življenju, nekih identitetah, ki jih pa velikrat veže na, predvsem na neke ljubezenske zgodbe. Ne? Tako da po propadu nekega odnosa se potem starejši moški se preselita v Normandijo, ne? In tle se zares začne pol roman. V bistvu se začne na koncu smrtjo te geme. Potem se pa na detektivski način, glavni pripovedovalec je tukaj, en pek, pa v bistvu je pripovedovalec, ki razloži, kako je prišlo do te smrti, ne, celo zgodbo za nazaj. Kar se mi zdi super v tem stripu, pa tudi zakonito stripo nasploh je, tle sploh, ker je tudi vezni tekst, ne, ne samo oblački, kako lahko res super pele, podoben kot film, teži pa roman, usporedne niti zgodbe. Da en tekst je v sedanjosti, potem not vključuje
dnevniške zapiske, ki ime pa opažanje in spominje tega, tega pripovedovalca Beka. Tako da pa so tudi različni slengi not uporabljeni, ne, to skozi oblačke super omogoča, da so... Si brala originalno ali si brala slovenski prevod? Ne, slovenski prevod. Tako da, no, se pravi, pol, to je bil prav prvi, kot recenzentka sem in me je navdušil. Potem sem prišla pa na mailing list od Striburgerje in sem nekaj let prejemala tudi tiste špehe tam, ne, recimo naslednji navdušil in sem ga tudi recenzirala. Tako da, no, skozi to sem bila sredila. Kako pa si prišla potem do Gime Bovary in do ostalih stripov, če je Stripburger prišel šele kasneje? Ne, to so mi oni poslali, Stripburger, to so mi poslali. Tudi v bistvu vsi ti moji izbranci, Ariolije, sem tudi kot recenzentka prek Vige Vager, tega mu poslali Šoan Tanče, poznate. To so pa take zvoli, on je ilustrator in avtor. To so kratke zgodbe, on v bistvu moče opredeliti, da so za mladino odrasle, v bistvu pri nas je izdano, kot se tretira kot mladinska literatura. On me je navdušil s svojim nekim nadrealizmom tudi v besedi, v zgodbi, pa zelo, zelo mi je bila všeč ilustracija, tako da takrat sem ga pa, to se mi velikrat zgodi, ne? Če me nekdo navdušil, pa vsi googlamo, pa ga spoznavamo in sem naletela potem na to knjigo The Arrival. To imam tudi isto. Sabo? Ne, to imajo, tudi to imajo več. Une nima to. No, tako sem prišla, pač pot recimo je bila, da jaz mogoče nisem to strip fanica, tudi ne, ampak je bila spet preko velika knjige in to sem pa mislila, da takrat obehamo. Jaz ne znam naročiti prega. Po eni strani se zdi. Ja. Da gre v bistvu tukaj za tipičen slovenski primer, se pravi nekdo, ki ga ne uvede v branje stripa kot mladega in se potem v resnici sam tega ne dotakne. Ja, ja, jaz sem se pravim ponaključil, bog ve, če ne bi kot recenzenta mogoče vstopila, mogoče da bi mi res tuje ostalo. Zdaj, da stripi še zdaj delajo za nekaj, kaj moraš nekaj brati, če si normalen. Nisem pa zdaj ne. Jaz mislim, da ne, če bi poprašal kakšne iz mojega domačega okolja, sigurno, zakaj zdaj bereš stripe? Pač bi bilo to vprašanje, še vedno. Bi bilo, bi bilo. Od tega, da smo... Ja, bi bilo, ampak se je to se je spremenilo. Jaz pa recimo sem bral stripe kot mulc. Oče na srečo je bil v tiskarni zaposlen in je mi sveže za Cvetorepce na osobanju. On vročga mi je pa nesel vsak. Jaz sem čist požel, sem bil iz sebe, čist od druga. Ampak jaz sem bral pol, kot tudi ja, Mikeve zabavnike, pa Alan Forde, pa vse te Luno Magnus, to sem jaz vse dal skos, pa še un, ja, pa Max Magnus, pa Hogar Grozni mi je bil da best v politikinem zabavniku, to tam je bil sploh top. Ja, pol bil pa konc. Sprav po 18. letu konc, to je tako, ono, to sliš... Lahko pa če poveš še letnico, taj si reči. 91. Konc Jugoslavije, konc stripa. Mislim, tako če se hecam, ampak ja, ne, pol je bilo to, za me je bila to tudi osebno neka življenjska prelomnica, ampak ja, potem sem v bistvu začel, prej nisem knjig dosti bral, pa sem začel pa knjige prej. Nisem bil, pa bralec knjig nisem bil prej toliko, bom rekel, zagrizen. Pa sem pa na knjige prešal tu, pa se je pa vrnilo. Čez 10-15 let zatem, pa s tem Mausi, pa s tem, ki je tudi pri nas bil prevod Mausa narejen, pa sem bil pa kupljen in prodan. Pa naprej so šele pa, naprej sem pa sam še to, mislim. In moji stripi so, tukaj kupujem, so resni stripi, ki govorijo o zajemanih družinskih situacijah, o duševnih težavah, o samomoru. Funhouse, recimo, glej, za kaučem imam jaz neke policije, sem mogel kauč premakniti, ki imam noter vse, in sem napačen uvitek potegnil ven, ker je bila ista podobna barva, unita zelena. Funhouse je... Čekaj. To je nekaj drugega. To sem jaz tudi slišal. Je to, kaj sem zapiskal, kaj sem... Nam pobezal pa ta naslov. Pardon, ja, malo sem potrpadal, prosti. It's a good life if you don't weaken. To je picture na malo vaj. Mislim, da je to neka mlada družina, pa... Je tudi tam stil, mogoče se pogledati, tako zelenka stvar. Ja, zelenka, ampak Funhouse je res eden najboljših romanov, brutalen je, ne. Ampak ja,
so ti, recimo, če grem naprej, ne? Z enim, čakaj, pa imam pa tega. Mogoče kateri, sem ravno gotal, da bi se mi pošiljali naslove stripov, da je v bistvu od vseh je Sin City edini pred letom 99, od teh, ki ste jih izbrali, ne. Tako da v resnici, od 2000 pa na gor so večinoma ti stripi, ki ste jih izbrali. Ja, se je tudi v bistvu Mauske naredil revolucijo pravzaprav v dojemanju stripa. Je, to je bilo še pozno, se to tudi je relativno, kaj konc tisočletja je bilo to, ne? V 90-ih, ne, mislim, nekak, prej ni bilo, prej so bili ti serijali, pa francoski strip, albumi, to mene se sploh ne dotakne, jaz tu nekih, ne morem nekih, to meni nikoli ni pritegnil, ne vem zakaj. Te neke biografske zgodbe, ta non-fiction, fiction se mi zdi, ker do stripu gre v neke skrajnosti, gre na koncu sam polkne ne, krvi, pa sperme, pa čudnih pošasti, pa vse divje, ne, veš, tako, ok, unst tam masturbira, veš, zbolišejo, do skrajnosti gre, kar je super, sam ne vem, če me to zanima. Kaj se pa, na primer, vi trije mislite o Miki Unust? A ste brali njegove stripe? Ne, jaz ne. Ne, sploh. Tudi kot majhna, ne? Ne, ker sploh nisem brala tudi, kot sem rekla, ne, zdaj pa, jaz imam zelo omejen pogled, zdaj povem, ne, se pravim, teh, nekak so te, ali sem jih sama našla, pa so tudi naključila, nisem pa sploh, da bi imela tako pregled ali pa zgodovino. Ker Miki Unust vendarle velja za tistega striparja, ki ga poznajo pri nas štiri generacije, ostali pa večinoma sploh ne. Jaz sem ga požiral, Jaz sem ga požiral, ko obsednem kot otrok. Ampak takrat ni bilo drugega, pravzaprav je bilo to, mislim, takrat, ja, z današnjimi očmi, kaj ga pogledaš, je noter in šovinističen, in kolonialističen, in vse to, ne, kot kot Disney, ne. Ampak takrat je bilo pa to na nek način okno svet. Na nek način je odprl neke svetove, ki jih pa drugi nisi videl sploh pa ne z njego slovenščino artikulirali. On je to vendar napisal tudi v slovenščini vse, oni so šli na Luno, so šli v prazgodovino, so šli v ne vem kam so, v prihodnost so šli v Afriko, so šli tja. Mislim, neki svetovi tematski so se ti odprli, ne, in si dubil okno v pogled na neke stvari. Ja, je bil pa to tudi odraz časa. Da so bile in šovinistično in kolonialistično. To je tudi Pink Panther, recimo, se budo. Če gledaš današnji medijini za nazaj, krvi, ja, gdje so bili počasni? Na nek način sem vesel. A to je to še vedno privlačno, naprimer, danes se vam zdi, če bi zdaj... Dost med se odraslim ljudem zgodi, da ko berijo Miki Mustra, im je mogoče malo preveč otročji. Po drugi strani se začne opažati vse te rasizme in šovinizme in podobno. Jaz lahko sam sinom ostal, zdaj bi 14 let star. Dost hitrej zdaj te generacije, on je pa takoj, jaz sem na netu in naročujo in v angliščini bere. Tako da je to pa takoj zelo širok nabor. Pa takoj gre v, se mi zdi, ciljno, kar te res zanima, glede tem pa estetike. Tako da ni tega postopne, kako si? Berete stripe? Ja, stripe. Ne, on bi me vod zapovedal, kot jaz. Ampak to noč opazujem je, ni tega, da bi najprej prek nekih klasik ali dostopov, se mi zdi, da zelo hitro najdejo svojo okolje. In preskočijo mogoče tudi domače avtorje. Kaj pa bere, predvsem super junake manga? Ne. Nisem se zapomnila. Bolj tako, no. Art, nič tega. Boj. Pa nec ti in Miki Mustar. Sem še... Sem ga še spoznal in en strip mi je podpisal, da ti pred smrti v mislu zelo. Mislim, da se z vsem tem strinjem, kar sta povedala. Da bi sem dodal, da po mojem, za zdaj za mulce, po mojem je to ne bilo zanimivo. Če bi nekako tako, toliko stari, ne. Da pa mlaš. Ja, ne, toliko nešto še mlajše. Torej, takrat, koliko smo bili mi stari, ko smo ga brali. Koliko je bilo to? Jaz ne vem, mislim, od šest naprej, po mojem, ne bilo. Jaz sem imel Miki je zabavnik. Prvo enkrat sem se spomnil, sem šel v trgovini, sem rekel Žiga.
ne pozabiti, zdaj da ti to povem, pokor sam sebi, svojim odraslim jazom, nikoli ne nehat brat Mikijevega zabavnika. Prav sam sebi sem rekel, obljub si, da ne boš nehal. Tok je dobro, da obljub si, da ne boš nehal. Ne? Na srečo sem nehal. Ampak to je bila nekaj tudi malo zaveza z brani stripa, mogoče samo sebi. Ampak sedaj, ki si zrevejši, ki si starejši, grejo druge stvari. Ne? Medtem ko imam pa še po 8 let staro, ki ima verjetno vse otroške stripe, ki so v slovenščini išli, in je ono fanatična bralka stripov, ono obožuje in se živa. Kaj so zdaj? Z Vitorepca ne povoha. Ariola? Ariola, vse to, vse. Pa imamo sestre, so zdaj rešile v hrvaščini, dve sestri, to je nek francoski strip, ki je tudi o štiri, mislim, da je že 12 zvezkov, štiri zvezki so že v angleščini, pa eni v hrvaščini. To je top, to kupte. In ona to, ona pole to kar v hrvaščini bere, čeprav, lej, ja, ti angleščine ne more, to v hrvaščini je pa blizu. In se prebija, tako smo se mi prebijali, skozi stripe, skozi filme, skozi televizijo, pa smo se naučili tega jezika in mi znamo to govoriti. Ta mladi ne znajo nič več od tega, ne? In se mi zdi fajn, valjda, če moramo kulturno povezanost imamo z Nemčijo, z Italijo, z Anglijo, z vsemi, mejmo tudi z Balkanom oziroma z državami z nekdanje Jugoslavije. Kaj, mogoče bo pa ta jezik nekoč prav prišel. Mi ramo in ekonomsko in kulturno sodelovati s to regijo celo, tako da je to čisto normalna stvar. In jaz sem bil presrečen, ko sem videl nona in pa tisto morju sam to obrežurila, pa sem pa še tri angleške kupil, mislim. In on ima vse, Zitorepca pa ne bo boha. Pa ima celega Zitorepca, onega dnevnika, onega. Že petkrat je tr... ne. Tukaj zdaj išlo? Ne zanimajo. Kratko, te neke nove. Ne te nove, v manjšem formatu, ampak imam on ta velik manj. Puno rumene sem bil jaz, no se ponovno, to je že. Ne. Vmes je dnevnik naredil celo serijo. Zastop priloge v cajetom glasovniku. Priloga so bil časopisom, to je bilo pred 15 leti. Mehke platnice, ampak cela zbirka 20 komadov, takole to zgleda. In to A4 format takole. Ni čisto celoti, ne, mislim, da je okrog 80% obdelanga, ampak večina je. To je ne zanimljivo. Začel, ne, bom lakot nekaj tako, da moja odbija, ona bi kakšna princeska. Kaj pa tebe pripričal, da si nekaj obratim ustavljala? Ne spomnim se točno kaj, kakšen trenutek je bil, pa ti se nekakr, da se igramo vsi čez podobne ene zadeve. Druge stvari začneš brati, prebral sem ga, dejansko že tisto, do česar sem lahko prišel, ne, to sem trenutku, da je te zbirke teh rumenih, ne, kot je bil 5-6, ne. Super so mi ljudi z dinozauri, to se spomnim, ampak zdaj, ja, vsebinsko, pa kaj je bil še ta guli koža, je bil nek tako guli koža, ja, nasprotnik, pa te, ne, ti so bili tudi, tak, kako je imel ono, v bistvu, ne, zmešane stile, vse, ne, od nekih princesk do enih dinozaurov, ne, ful, ne, to se, spomnim se zelo, ampak spomnim se nobenega plota, spomnim se, kaj točno so oni bili. Mislim, da mogoče, ne, karakterno, ne vem, koliko jih je zdaj res dobro naredil, mislim pa, da je bil zelo dober režiser, ker se tiče, kako so bili stripi postavljeni, kako so, ne, kako so bili v bistvu kadrirani, kako so bili kadrirani. To je bil pa zelo dober. In to sem ga isto enkrat vprašal, sem rekel, da če se zaveda, da je dober režiser, pa je rekel, da ja, da je itak on je v Nemčiji, v bistvu delal, ne, neke take zadevanje animacije, ne, in v bistvu to je to kar obvladno. Mislim, je pa tako, v Sloveniji imamo določene kulte, ne, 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 ki potem začnejo oddegovati. To je bilo pa res uredno, ne, pa nismo brali ne tega, ne nobenih novih stvari, ne, ne. To je tako, kot kar je Vesna še zmeri, za nekatere najboljši film, da pač nismo gledali. No, pa mogoče dojdem, da si že mlažanze ven, ampak mogoče, če bi šli naprej k Albi Karinčo, smo že pri slovenskem stripu, kot edini slovenski izbor, mislim, v tem naboru. Zakaj je ravno Alma Karlino do vseh slovenskih slikov? Ja, ker ko sem to videl in prebral, so mi šlo kocine po konc, pa sem prebral tudi neki dve njeni knjigi sicer, zdaj te prevodi, ki so začeli izhajati, pa celo puno sem imam knjigo o njen zbornik, o Almi Karlin,
ker v bistvu so zbrane tudi noter fotografije, pa dokumenti, pa pisarije, pa tako naprej. Ampak, ko sem to videl, mi je ena stvar postala zelo jasna. Dej, bo najc povedal, če je to res, ampak jaz mislim, da se teh filmov danes ne da več posneti. Mi, Alme Karlin pa Cankarja, ne moramo več dati v film. Oziroma, lahko bi dali, ampak tega denarja niti blizu ni. Film je nekaj, tole košta mogoče 15-20 jurjev. Film košta, film v Alme Karlin bi koštal 30 milijonov. Težko bi ga bilo posneti, to so lokacije, to so scenografije, to je kostumografija, to je ludilo. In tega ti ne moreš, mislim, to je najboljši približek, vstopna točka v to osebnost. Se pravi, jaz sem kljub temu, da sem dve njene knjigi prebral, prišel v mail, jaz sem šele skozi to doumel, zato je bila Alma Karlin. Jaz sem doumel pred enim tednom, da je bil Ivan Cankar, ker sem prebral strip o Cankarju. Pa smo brali, pa so nam filali Cankarja, pa so nam ne vem kaj, ampak ta strip o Cankarju, to je to. To je vstopna točka. Tukaj ga šele razumeš, vse njegove najbolj nizkotne, človeške, perfuknene in najbolj vzvišene stvari. Tukaj šele vidiš človeka v njegovi celoti, ker je lahko malo komično. Strip, to omogoča. V stripu se lahko malo dobro. Zelo prav tega Cankarja? Ne, pa sem pa zdaj, ko sem bil v pozorici, jaz sem se si na poziciji, no, ne, jaz sem se to ogledal. To bom pa se sigurno. Si v mislu in to, mislim, da je. Ja, to je, mogoče ta Alma Karlin niti ni toliko natančno ene stvari dodelana, se mi zdi, da, ampak za naše pogoje mislim, da je zelo dobro narejena. Ker vem, da se te stvari delajo s takimi majhnimi sredstvi in v taki podhranjenosti, da je čudež, da kaj tazga pride ven. Tako da v bistvu kakšnih resnih kritičnih besed niti ne morem imeti. Ja, je pa to seveda strip, kjer je tudi nekoliko več veznega teksta, kjer so tudi kakšne odlomki iz njenih del, čeprav kaj dost ne, ampak nekaj tudi. Ampak so tudi, v bistvu, ta naracija je prisotna, ne? Kjer v filmu, naracija v filmih je lahko tako malo zokarna stvar. Ne? Z naracijo v filmu je treba zelo dopamečno delati, ker lahko preveč ekscesi, mislim, preveč je, grem v Šangaju, recimo, od nabršnika, je bilo toliko naracije, da vse vidim, ne mi še razlagati, kaj gledam. A veš, tako je, ne? Na trenutke. Ne? In v bistvu, medtem ko tukaj pa ta naracija, tako podvajanje, tukaj pa ta naracija pomaga zapolniti še in dopolniti zgodbo. Dejansko je pri stripu je to lahko zelo fajn. Ne? Tako da in Cankar in Alma Karlin, čeprav Cankar se mi zdi, da je bolj natančno izdelan, bom rekel likovno, ampak to je bila pa tisti trenutek, ki se mi je zdel, da če bomo želeli neke zgodbe narediti iz slovenske zgodovine, tudi malo na dolgi rok, čez 50 let bojo ljudje vzeli Cankarja od Smiljaniča pa Vurnika in bojo tam razumeli, kdo je bil Cankar. Čez 100 let bojo to vzeli. Tudi če bi zdaj le film posneli, ta film je vprašanje, koliko bi imel moč takrat. Strip ga bo imel. Razen, če se zgodi podobno kot z mutacijo Dušana Kastelica, ki so sicer ta mogoče malo duše zabavna priredba, ampak mnogo ljudi jih danes ne pozna. Ne, prav, jaz ne poznam. V začetku 90-ih so ven prišli, no, če bo mogoče, če tako da pokažem, inače kam o čem govorim. Ne, jaz sem to lahko, da še to pogledal. Ja, sej. Ja. Torej, govorim pravzaprav o tem stripu, Butalci, operacija Kura se imenuje, ki je v bistvu tudi priredba teh vseh znanih Butalcev, ampak mogoče gre vsem tukaj za enostaven tekst v originalu, da je ljudem ga enostavno prebrže v originalu in da posegajo potem. Sam je avtor mat polje na obotarne? Zelo možno. Da, Kokoš je res taka. Pač, Kokoš malo priredbo je vsem toliko naredil, da je v bistvu malo to sveto žival Kokoš, ne, ki je nedotakljiva, drugače gre pa v bistvu po zgodbi ravno Butalcev.
In se bojim, da se mogoče ne bo zgodil s Cankarjem kaj podobnega. Jaz obožujem biografski stripe. Ne vem, imam eni 20 biografskih stripov od Gandija do Che Guevare do ne vem kaj. In tale, to je pa en parih stripov, ki se nekaj... To je odlično. Recimo, tale Reinhard Kleist je za moj pojme zelo dobro stripar. Dela biografije naredi Johnnyja Casha, nekega boksarja sem zdaj kupil. Sam je Jusuf Omar. Aha, to ne poznam. Aha, pa njo tekačico etiopsko. In tale nekaj, no to je pa en nekih stripov, ki sem jaz imel priložnost grafično jih urediti. Da sem vse te črke po ono tretje, to smo imeli kar veliko dela za založbo VBZ. Ampak, izvoli, to je močna stvar. Strip ima neke sposobnosti, strip ima sposobnosti jahati po najtežjih trenutkih enega življenja, ne da bi zdaj tukaj delal pravzaprav neko težko dramo iz tega. Se pravi, če narediš film o neko kajmu, pa daš to noter, bo to ena mora sta. Če daš pa strip, je pa to za moje pojme nek dobro tak blažin. To, da je narisano, to, da je vsaka stran narisana, to, da so vse geste na obrazu narisane, to oblaži vso tragiko. Igralcu verjameš ali pa mu ne, odvisen, koliko je dober on igralec tam za kamero. Risba je pa risba, to je pa srce in duša dana vsaki potezi. In je to... In to je meni super, tudi pri Cankarju, to so obrati na vsaki strani, to se sam suka, žum, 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 to sam gre, to sam, ta radikalnost, uno radikalnost, ta obrat, uno obrat, nova radikalnost, ta padec, ta vzpon. To sam šiba, v filmu tega ne možeš narediti. V filmu je to, rabiš... Ali se pa vse mogo približati, nekaj mi smo imamo ful problem s tem. To se ni več stripov, res zelo, zelo kratko. V naši biografski filmi, v naših velikih ljudeh, jih naredijo zelo poščovne. To se je Franceto Prešerno zgodilo. Pač, ko je bil res tako, kaj je, ne, on je bil, mislim, zakaj pa lahko Amadeus od forma na čisti norc, ki tam skozi neki bejbe šlata, pa je se zvi sve isti z visokim glasem, pa je čist zmešan, ne. Naš je mogo biti pa čist, ne. Tako da hvala Bogu, da je nekdo naredil Cankarja kot človeka, ne. Čist. Nekam tipa, ko je dal klobuku svojo počijo, ko je odkopijal, ne. Ja. Mislim, to jih dela, ne vem, zakaj ne ti naši niti. To je ena zadeva, druga stvar je pa to, ker si omenil, jaz zdaj delam scenografijo, mislim scenografijo, scenograf mi jo delam, pa raziskujemo, kaj bomo naredila, eno slovensko dnevno sobo ramo, ki bo to malo stilizirana. In en kup nekih stvari smo pogledali, ampak največkrat sva zašla scenografom v Amerikano, da veš, ali nek hoperjevski stil, ali nekaj tazga, pa je on rekel, zakaj nimamo mislijo Njane, ne? In ja, res, nimamo, mislim, vizualno smo borna nacija, to je pa dejstvo. In to se pozna pri stripih, to se pozna pri filmih, to se pozna pri slikarjih, kakorkoli se ne. Imamo seveda prebliske vse, ampak tle se mi zdi, da nekje nas je nekaj zmanjkalo, ne vem zakaj, kje so neke upodobitve, ne, da bi rekel, wow, to so, ne vem, 70 Slovenija, tako jih prepoznam, to so, ne vem, 90-ta, to je zdaj in, to je slik, to je vizualni element te dobe, ne, mogoče so zdaj ta trap scena, pa ti videospoti, pa ti molci, ki so se malo maknili, v bistvu, ko so tako hiter posvojili en ameriški vizualni slog, pa so ga zelo dobro transponirali na naš, ne, so nekaj naredili, ne, ampak to je ben mehen korak v bistvu v dost nelih mainstreamosti, ne, imamo težave s vizualnim izrazom, se mi zdi, ne, super, da se to premika v teh smerih. Strip je, ne, točno to, stripo si pa lahko ponov več poroščeš, ne. To, tukaj so, oni so, ja, vse vemo, Sviljanič, ko je vse riso, ne, oni magrovni hardfuckersi, tisto je bilo divje, ne, pol se je umiril, ampak tukaj pa zdaj zrelost prihaja. Pracankajo je pa to vse lepo zrihto, mislim, to je to, meni je to, ne vem, ti si brala, ti je bilo zanimljiv to? Kateri? Cankarja. Ja, že sproti v mladini, ne. Ha, ja, dobro, ja. Ne seži, ampak to je bil prvi strip v mladini, ki ga jaz lahko preberem, čeprav je samo ena stran. Ker je že ta stran, oziroma dve strani sta, ker sta že te dve strani zanimljivi. Kar sem drugega bral, tudi čudodelko od Lavriča, ki je sicer čudovit, mislim, eden največjih likovnikov, kar jih sploh imamo.
Ampak ti strip ne moreš, one dve strani sta mi čisto iz konteksta vzeti. Ja, pa zato res, da je bil v črno belem v mladini, ampak potem albumsko je pa v barvah. Ja, to že, ampak čisto kot zgodba se mi zdi, da je premehen odsek iz zgodbe. Pri Cankarju so pa res obrati, to sam špona, to se sam spreminja, to sam to čustvo, ono čustvo, to sam vrti. Ne? In v stripu ti to lahko hitro prežvečeš zelo hude stvari, ki jih v bistvu v filmu moš to počasno dozirati, pa ta čustva, pa ono, pa to, pa ta, aha, zdaj ta prišel, pa to, tukaj sam cek, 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 cek. Strip je bistveno močnejši v tem smislu. No? Če bi mogoče se malo vrnil v tem sicer biografskim stripom, ne vem, kako je ta strip dejansko autobiografski ali ne, govorimo o Špehu Dejva Kuparja, nam ga lahko mogoče za začetek malo predstaviš. Vsi se njim med mojim izbranci tem film se. Ja, tam je bil pa zelo všeč, ker tako, kad je Žiga omenil, mogoče je ena taka, v drugih medijih težje ujemljiva tema in da je krat neka ful neposrednost, pa tudi humora. Ne. On govori v bistvu, nek okvir je njegova depresija, to, ko izbereš iz konteksta, da se znajde v eni depresiji, potem pa kad zgodba o zgodbi za nazaj retrospektivno se razkrije, da je temu kriva ljubezenska zgodba s to naslovno enakimi optima. Ne. In se izkaže, da je precej mlada. Ja, mlada. Številne se mi zdi, da stereotipe spolne ruša, ne, glede ona je mlajša, on starejši, pa je v bistvu ona fulbra samozavestna, ona je pobudnica, tudi veliko bolj svobodna. Se mi zdi tudi en tak, ja, samo ironično narto, autoportret striparja, se jaz, da nam jaz zdaj stereotipe reproduciram, ampak stripar je res, jaz počutim, kaj dosti introvertne, ne, pa en svoj svet hermetičen zaprte in tudi on sam sebe tako predstav, ne. In tudi v tem spolnem smislu skozi ene fantazije, prav take seksualne scenarije, preigrava in v bistvu pol nišče en objekt, ne, da bi jih v realnosti živel in to je pa ta Tina, ki jo najde. In je zelo tak trg dveh svetov, ona je mlada, recimo temu, preprosta ali pa... Govorimo torej o najstnici, 38-letnem moštvu. Ja, on je meni sedi 38, ona pa je še najstnica, ne. Tako da tle mi je bil všeč predvsem to obračeno na stereotipa, da je ona budnica glavna, veliko bolj neobremenjeno jemlje, on se skozi hakla te svoje fantazije, pa tudi nek, kar mi je bilo všeč iz družbenega vidika, je pa da ta pač prisila lepega telesa kot suhega, ne. On je pa normalno špehno, dobesedno. Ampak se svet izkaže, da v bistvu ima probleme pa to javno izraziti. Pa na en način tudi on skozi kamuflira, da gre da on neko razstavo, če se prav spomnim, priredi, da on kad raziskuje malo neoznanstvene namene, da riše debeluške, ne. Ampak ona pa reče, v smislu povej direkt, da so ti bajsi všeč, ne. Tako da... To je v bistvu še en praktično, no, mislim, so neke sebine, ampak še en v bistvu črno-bel strip. Ja, da ima zdaj smo videli, da je barven, izbrali se tudi, ja, da je Arrival, ki je pa v resnici v tej sepija barvi. Ja, to je mogoče tudi to malo pritegnali na svoj način, ali smo tukaj navajeni na branje črno-belih stripov mogoče? Ne, sigurno mi je všeč, recimo na tem spetu ne razhovali bolj umetniška risba, ne ta, kako se ti reče, ta ameriški strip, ne, ta prav. To je narejen tudi vizualno, res kot fotografski album na en način. Mogoče sem tudi zato izbrala, ker je strip je res eno presečišče različnih medijev, ne, blizu je lahko zgodbi, romanu, fotografiji pa filmu. Tako da tukaj gre res narejenje kot Da, če se ne motim, je dejansko po fotografiji. Ja, on je... Fantan je štiri leta, pa je raziskoval tudi v muzeju. Ja. Je brez besed, ampak je... Takole, tako, ne, ja. V bistvu so majhni premiki, so kot fotografije, ampak so pa vedno nek minimalni premik, ne, tako. To pa se mi zdi v bistvu filmu, ne, kada ti čuteš gibanje, ne, ali pa zoomanje, da je nekaj blizu, ali pa daleč.
dober je tle, na en način je totalno realističen, on je vsi ti fotografije, če sem prav prebrala, so po realnih fotkah teh migrantov. On je, glavni junak je v bistvu njegov avtoportret, je sebe riše, njegova žena je realna žena, Šlankana. Tako da v bistvu je totalni hiperrealizem v risbi, ki res pominja na fotografije, hkrati pa sama zgodba in tam, kjer so krajine, je pa čisti surrealizem. In tudi zgodba je na en način takoj, ne, se je prvič videl, ne, je tle prelisto in takoj dobiš ta vtis zelo močne aluzije, ne, ali na holokaust, predvsem pa na migrante, na prihod, predvsem v Ameriku, tudi, ko sem zbrala res, ne, se je on proučval v muzeju, predvsem te prihode pač v Ameriko migrantov. Potem so aluzije, ja, prva svetovna vojna čutiš, ali tudi neke, pač govori zelo alegorično, na drugi način je pa zelo konkreten, tudi ne vem, dosti sem še enkrat gledala, mi je šlo prav na jug, v smislu, ker zdaj pa spet zelo ene konkretne stvari prepoznavamo, ne, zdaj z ljudinsko problematiko. Se ti je del, da drugače bereš, naprimer, izhajala si, to me je bilo zelo zanimivo, iz Džeme govori, ja, ki ima v bistvu ogromno enega teksta, ja, ja, in je že skoraj, da malo da ne bolj knjiga, ja, kot strip. Ta pa praktično teksta nima. Ne? A govorimo tukaj o drugačnem branju tudi. Ali je mogoče katerega teže razumeti, lažje razumeti? Ja, kar zanimivo se mi zdi, da videl, da je v bistvu skozi zgodbo zadnji. Nekje z besedami pa poveduje tudi s fotografijami. Tukaj bolj v bistvu sam se mogoče pa poveduješ, a sam svoj glas slišiš, a ne? Pa veliko širše ti gre, ne? Asociacije po mojem, ker je odprt tekst, neke asociacije potegnemo po tvoje lastne. Tle je pa zapisano. Izbrala sem ga tudi zato, ker sem sama delala, to sem že prekrošala, ne, pa smo nekam drugem izpratrat. Z Mihom Hančičem sem, jaz se držim samo v otroške, ne, literature zemke. In jaz sem pisala strip za ta, ki so pač otroški. Je, tudi nemi strip. Ne? Nemi strip, ja, zato da kažem. Ampak, ko sva delala, sem zelo uživala, ampak na en način, če si pisatelj, ne, če delaš besedami, jaz imam zelo vizualno dušo, ne, v bistvu jaz zgodbo najprej skor vedno vidim v obliki nekih potop ali fotografij v glavi, nažalost ne znam misla, da bi sama, ne. Tako da tukaj sem jih kar natančne scenarije pisala. Dve leti sva to pisala, potem je šlo kot strip album. Na tretje leto me je urednica prosila, v smislu, da se zdi, da je dosti stripa, da zdaj imajo pa potrebo v sami reviji, to je reviji Galipsa, po kratkih zgodbah, ne? In potem sem pa uvedla novo enakino popodajstvo in na en način nadaljujem zgodbo tukaj z besedami. Zakaj sem prinesla, ne da bi se hvala delala, ampak da povem to izkušnjo, videla sem, da tukaj, ko sem začela pisati, sem tako uživala in sem videla, da v bistvu strip, če ne obvladaš toliko te govorice, ne, da sem imela malo krila prestižena. No. Tle sem videla, da mi je res domišljija ful belapala, ne, ko sem spet dobila ta svoj prostor, sem tudi taka, da več prostora rabim, da razvijem zgodbo, ne, predvsem pa besedne igre. No. Jaz sem vsem človek besedene in sem videla, mi je zanimiva, ne, ta izkušnja stripa. So taj fosnično. Ja, zelo je zgoščeno, ne. Tudi je, so bili pomisliki, ki bojo to otroci razumeli, ampak jaz sem imela delavnice in sem testirala. Recimo, otroki sem rekla, če mi preberejo, ne. Preberejo strip in so ga, v bistvu zelo so se držali mišljene linije, ne. To je druga sezona, prva je bila na domačem dvorišču, druga pa na okolje, gre sta kot glavne dežele, pač evropske, s to najboljšo prijateljico Misičko in vsakič je nekaj spoznato potovanje. Tukaj je zanimivo... Scenarij za njimi strip. To je zanimivo. Ja, ja, se to je, ker piše Maša v Blizek, ne, in so me heca, kaj pa ti pišeš, a sam tole zrno modrosti na konc. Ne, v bistvu je scenarij kar dobro. Eno stran pa pol se mi zdi. Tako jaz kar natačno piše. Kako nam še boš sediti ob reki in gledati, to sem nekaj. Ja, ja, opišeš natančno. Zrepo pod revazom.
Ja, vse, pač opišeš, ker veš, nekak idejo. Ampak to hočem reči, no, samo kritično, kakorkoli, ko strip uživaš, ampak mi je prisrodila pol kot te materijali, ne, če te primarni mediji vsem beseda, se jaz lažje izrazim še vse. Ne. Tudi stari komadi na pa delala, tudi en, tudi v Galebu sva delala, pa tako tukaj pa, kako sva temo reči, ne, poljudno znanstveno, v zgodovino, prva let je bil zgodovina pohiška, drugo leta pa zgodovina aparatov domačih. In je tudi se mi zdi zelo dobro funkcioniral kot posameznik, ko je pa urednica predlagala, da bi šlo kot knjiga, pa ni delovalo. In sem tudi zdaj tudi v fazi, ko predelujemo kratke zgodbe in spet vidim, da zelo uživam, ker lahko veliko prideš eno usporedni zgod. Tako da se mi zdi, da je spet ena, ne, kot sem ugotovila, kot bralka, da je strip zahteva medij, ki se ga kdaj podcenjuje, tudi kot pisateljica, isto sem spoznala, da je zelo zahteven medij, ne? Da ga moraš zelo obvladati, da lahko poveš, kaj želiš. Kaj je bil pa v bistvu, na primer, Mika to doprinos k temu, ali poskrbil za kadriranje, ali to je bilo tudi vse v scenariju? Ja, tle sem pa še kar diktatorska, mislim, tudi v smislu, ker se še nisem to poznala. Prva sezona, ja, no, like je zelo, ne zdi se na tesni. Prva sezona mogoče sem zelo natančno pisala. V bistvu tukaj v te, ko je pa knjiga nastala, tle se pa tudi on spustil, ker je imel ene pa celo stranske ilustracije, grzno vodiš. Tako da tam je pa on se vidi, koliko je tudi nemo dober del, ker je pa čisto avtonomno pa on je bil avtonomen. Tle je v bistvu, to je kar zahtevno, ne se to mogoče žiga, če ne znaš pisati tako kamidla, ne, da si tandem, ne, je to kar raziskovanje, kako sodelovati, a ne, da ne bodo drugim vzeljem. Če si scenarist, ti drugi prviš. Ti si tudi scenarist, mogoče da razmišljal o tem, da bi strip naredil. Ja. Jaz sem jih, v mladosti sem jih kar dosti narisal, jaz sem ful, ne, nisem tudi netalentiral, zelo zarisanje. Ampak, tih prej sem razmišljal, sem se spomnil na ta American Splendor in tega Harvey Pickard, kaj je že bilo. To je eno njenim klivenski možakar, ki je tudi drugače ima en super nastop v oddaji Bordejna, kako pride jest. Tja, zdaj je tudi on že pokojen, no, tudi overdoza, to so res bi hecni. Tak zelo ciničen, suh humor, zelo tak, ampak res, res vsak dan je dogodki. Ne? In on v bistvu, če se prav spomnim, on sicer nariše strip, ampak ga tako nariše, mislim. S kemikom, ne, to potem napiše, potem ima pa različne ilustratorje, ki to, pa tudi filanje, ki je tudi zelo fajn, ki ga pa ta Božja mati igra, različne ilustratorje, ki mu pa potem v bistvu to, da to je pa ta American Underground indie komik, ne. Najbolj ne, to so nekaj čist, v bistvu on je čist tak. Če imate radi ta zelo suh humor, pa zelo, moram reči, da so bizarne situacije, ampak tako boleče vsak dan je oprofanjeno. Tako je čist, je dobro, zelo zanimljiva stvar. Pa tudi film je fan. Ti se kar gibljaš nekje, se ti lahko bi rekel, da se ti malo vid, da si filma, ne? Naprimer, kot Sin City si se izbral za ego od najljubših stripov, lahko mogoče malo več še o tem poveš? Čisto pravice ne spomnim, sigurno sem film, najprej za film slišal, pa potem, ne, ampak zdi se mi, da sem pa skoraj usporedno prebral pač strip, oziroma stripe, ne, se jih je več, pa gledal film in ker mi je bilo fascinantno, meni je bil film sicer všeč, ampak ne moram reči, da sem zdaj nek, ne vem, kakšen fan bil tega, ampak ta, kako se je prenesel iz stripa v sam film, ne, dobesedno skoraj. Ne, in to je ena taka toliko zahtevna risba, kot je tukaj recimo z nekimi, ki v bistvu vse je črno-belo plus, ne, rdeča, rumena, kakorkoli, ki je, ampak to že tako, črna je tukaj, ne, črna igra čist nekaj, čist eno drugo funkcijo, ampak kar ponavad, ne, isto kako on dela v bistvu z, kot je vse v negativu, ampak ni, kakšno malo imajo funkcijo neke besede, kako v bistvu te poudarke, od nekih strelov do nekih zvokov naredi. Hkrati se mi pa zdi, da je tudi storytelling bil tle predvsej dober, zato je bil zelo neusmiljen.
Ne? In to je bil v bistvu tudi vse, tudi Mina rekel, da je to bil njegova mnenja, da je se naredil strip, ker so vsi zelo črno-beli, oziroma da vidi na belina v karakterju, to je neka dobrota, mogoče na koncu pride pa ena mala, ne, mali svetli, svetli žarek. Ne? Ta izjemna stilizacija me je zelo navdušna. Nekaj ta fanhov ne pa čist, ne? Mislim, drugi del še posebej ne, ampak sem to je koliko časa je to nazaj? Ja, od 1990 do 2006. So stripi, filme, to bil tam nekje. In ne vem, takrat je bil tudi 300, ne, ki je potem pač, ko je ona nekrat rato bolj popularno, so začeli delati te zadeve. Ne, in takrat, ko si imel še ta naškodan muc, ne, ti je to mogoče malo bolj cool, kakor zdaj, ko to hvala bolj, nisem več, ne, da se potem malo ne, tega odeliš. Ne mislim, da sem prezrel za Sin City, ker je to zelo dobro narisana in domišljena zadeva. Ampak takrat je mogoče malo fascinirajo. Zdaj bereš bolj resne stripe, kot so fan-home. Ja. Še tega mogoče malo nam predstaviš? Sploh, mislim, govorim o tem kot o resnem stripu, ker gre vendarle za isto avtorico, ki je Big Delov test tudi izumila. Ne? Gre prav za Alison Big Del, ki je... Kako že, če ste dve ženski, ne, če ste lik, ja, mislim, da morata biti vsaj dve ženski, ki imata aktivno vlogo in da, ni, da samostojno v filmu delujeta, pa še nekaj teh ali naj potem, ker večina jih pač ne pride, če sta Beg delov test, se pravi, so ženske pasivne ali v filmu sploh ne govorijo, potem so pogosto ali prostitutke ali mame ali... Ja. Če izpolnijo te točke, ne, potem so dejansko karakter mesa in krvi. No, pa nije to tako, da ona si je, kako je že ta njen strip, ta serijal, no, oziroma kako je izhajal, da Dykesu, Attitudes, nekaj tazga, se si je proslavila, no ta je pa njen, to je pa masterpiece, ne, ona je to delala 7 let in je za vsako pozicijo telesa, ki v tem stripu je sebe fotografirala, oziroma, ne, da je potem to lažje narisala, gre pa za izrazito intimno, pač biografsko zgodbo, o njenem odraščanju z enim zelo strogim, težkim očetom, ki je bil v bistvu prikrit homoseksualec. Ne? In pa še tak, ki je imel v bistvu rad mlajše fante. Ne? Prezdeli pravzaprav. Ne? Ja, nekje na eni zelo taki čudni meji. Študenti so bili. Ja, študenti so bili, ja. Pa tako. V stripu zgleda ja. Mlajši. Ja, ta nek njen občutek tega, da so bili oni takrat stari. Ja, ja. In potem, koliko ona, v bistvu ta dvojnost te identitete, koliko je ona njemu neko, neke njegove feminilne zadeve zamerila, on pa njej bolj moškost v njej. Potem to, kako ona v bistvu te identiteti nekako skladita pred njegovo smrtjo, ki pa je v bistvu zelo jasno ona namenila, da je šlo za samomor. Ne? Ker kao je bila sreča, ne? Da se on v bistvu stopil nek kolonjak in nekaj tazga. Ne? Zakaj sem pa ta strip odkril? Je pa, ker sem ni to, o čemer jaz zdaj delam predstavo, sicer ni ta tema, ampak je tudi v neki družinski hiši po neki smrti očeta, po neki posledici, ki jo je pustil, potem, ko bugnaš, prideš do nečesa tazga. Pa najmlajša hčerka je ilustratorka, oziroma slikarka. To sem rekel, ki to se mi zdi zelo zanimivo in res, to je, ta stvar je izjemno intelektualna, ampak ne suhoparna. Zelo dobro se dotika teh tem, ne, v katerih zdaj že nekateri kao malo zavijajo, začni zdaj pa že vse feminizem, bla, bla. In pravi, dajte to brat, ne. Pa boste videli, kaj se da iz tega, mislim, koliko je to dobra tema, če je obdelana z nekom, ki res ve. Ne? To je dober feminističen strip. Ja, izjemno. Ne? Ampak ni to sploh point, ne? Mislim, to je zelo močno. Izkušnja. Izkušnja. Tukaj ni zdaj sploh agenda. Niso to izkušnja. Trije duhovniki, ko so splavili, za kaj se dogovarjajo. Ker pri nas so te okrogli muzeme, za fantje malo objava ženske telesa. Yeah. Zelo, ampak hkrati pa, ne vem, to je treba ene trikrat, štirikrat prebrati, no. To je se res priporočno. To je nekaj spremenilo en pogled na ene stvari, na ta strik. Res. Fun Home je pa zato, ker imajo v bistvu to, kaj je to, no, pogrebni zavod. Ne. Oni temu tako rečejo, no, Fun Home, krajšen zavod. In začne se s fenomenalnost nekako oče to njihovo hišo, v kateri živijo, do potankosti, pedena, ne. Nekako s toni živijo, te terorijo tega, ker je on, ja, ker je on v bistvu sebe hotel, to fasado je gradil
z vsem, ne, od hiše do otrok, do tega, da je tudi čim dve časa za niko to, kar v resnici je bil. Tukaj je pa v bistvu pa ščerka, pa živi jedan njegov. Ne. In potem sem gledal ta film Call Me By Your Name, ne, in ko ga je do konca pomislil, pa to je neka patetika v primerjavi s tem stripom, ki res zareže po tem. Pa ni nič narobe s tem filmom. Nekaj ne, ne, se zdi, da včasih stripar je zelo, niti ne surovo, ampak zelo postavijo pač predogledalo sebe in svoje življenje. Mogoče ne bi mogoče lažje ali kako... Pa nobenega posrednika ne sam ti pa papir. Mogoče tudi to čizmeri, da to mogoče to direktno spoljeno. To se zgodi tudi, po mojih izkušnjah se zgodi, to zgodi pravzaprav striparkam in striparjem z enim delom. Da dejansko tale satrapija, se reče satrapija, satrapija, ne, ona s Prezepolisom recimo, ne, to so avtori, ki so naredili več stripov, ne, ampak z enim to naredijo razpaljotko. Tam vidiš, zakaj je on stripar. Mislim, se rekel Prezepolis, zakaj se potem tega izbral, pa ni direktno, ja. Ne, pa ni jednom stricov. Ja, zato, ker je, ker mi je spet primer enega, ker mi je primer enega zelo zanimivega, mislim, zakaj, ja, duševne motne, pa samomori, to sem jaz pisal in sem je v bistvu, sem na ta način prišel do tega stripa, Chicken with Flames, to je piščanec s slivami, ja ne? In to je v bistvu, ona, to je zelo kratek strip, to je tako, vse skrat nič. Ampak to je strip, ki je brutalen in radikalen, govori pa o tem, kako je, če se dva človeka, ki sta v partnerski zvezi, dolgo, dolgo časa ne razume. In je skos kažin in skos prepir in skos agresija en do druzne. In to je, njen stric je bil nek glasbenik, ki je imel, mislim, da je ta inštrument, je tara, ali kaj, da se mora pozabil, ko se imenuje. On je bil zvezda, tako, kar bi rekel, zdaj je tukaj, Rade Šepeđija, vsi ga poznajo, na ulici ga vsi ustavljajo, ga častijo, a veš, tako, to je vse, ne tako. Ampak seveda, doma ste se pa kregali. Doma je bilo pa to, ubi Bože. Ne, ona do njega, on nazaj, vsa leta, leta na leta na leta. In na koncu v enem prepiru je ona zagrebila ta najlepši njegov tar, zaradi katerega se ga vsi poznali in ga je razlomila. In on je rekel, jaz ne bom več jedel. In je čez 7 dni umrl. Tako. Zelo simpel zgodba in pol tukaj ona gre skozi te dneve, prvi dan, drugi dan, tretji dan, so ga pregovarjali, so poskušali to, so mu nosili hrano, so, ne, dosta, kot, crp, pet, in umen. In to v bistvu na nekaj čez zgodba tudi o samomoru, zaradi tega me je zanimalo. In ja, pa resnična zgodba, to je, ene od teh zgodb si ne mogu zmisliti. Fan Hong si ne moreš misliti, toliko je bizarno in toliko je vse prepleteno, tudi toliko je konc koncev sodobno oziroma toliko je aktualno, toliko je enih stvari v današnjem času odpre, da ne moreš prezreti. Dejansko so to veliki kulturni meniki nekateri od teh stripov, Fan Hong. To je velika, mala velika zgodba, taka, ki jo pravzaprav vsak, ki jo kultura zanima, so filmi, knjige, karkoli, to bi treba poznati. Ene par teh stripov, Alan Maus in tako naprej, nekaj teh stvari je bilo narejenih, ki jih enostavno treba poznati. Tam ima recimo tudi film narejen, potem se pa ne... Ne, nisem videl filma. Tudi risanke Prezepolis nisem gledal, čeprav je celo včerna risanka bila narejena. Je pa strip odličen. Ja, tako pa prav igran. Aha, igrani film. Jaz se, mislim, ker sem jaz razmišljal o tej gugalnici, ki smo z Gašperjem Rusom naredili, nimam zdaj tega samo. Je tudi zgodba o tem, je fiktivna zgodba, torej ni v bistvu ni resnična, ampak je zgodba o tem, kako oče pove svojih hčerki, 10-letnih hčerki, da je njen dedek naredil samomor. Kako je umrl zaradi samomora. Kako zdaj povedati otroku, take stvari, ne, sploh še so otroci zvedavi, bom rekel, ne. In te stvari se veliko krat v družinah popolnoma zamolčijo, ne. In meni se je zdelo to dober izziv, ker sem pač to tematiko raziskal, ampak ja, ko sem razmišljal, če bi to dalo film,
no go. Kdo bo še to gledal? A bojo šole kanale zdaj, ja, otroci, gremo gledati film o samomoru. Ja, kje, halo, to je no go. V stripu pa to lahko narediš. Ta strip lahko prebere en 12-letnik in ga razume. Enostavno odpre neko temo, ki je zahtevna tema, strip to zmore. Ampak jaz sem skozi, ker sem scenarist tukaj, ker sem se zgodbo zamislil, se rekel, tukaj rabim enega nekoga z nežno risbo, ki bo imel prijazno risbo, ker je tema že tako zahtevna in vse nismo šli zdaj neke hude, brutalne detajle in ravno zaradi tega ne bi zdaj jaz, da mi tam ne vem koga kdo dela neke čudne. Rabim nežnost, rabim blagost, rabim, da je lepo speljano. In tukaj smo se pa z Gašperjem zelo lepo ujela. Jaz sem napisal scenarij, jaz sem zgodbo nosil več let samo, ko sem videl en dokumentarni film o tem, kako otroci, ki so zgubili starše zaradi samomorov, imajo neke vikend delavnice. In so v bistvu se potem družijo in to jih je veliko. Vsi imajo to zgodbo v družini. Veliko jih je. In kad ti vidiš, kako ti otroci en drugemu nekaj dajo. Nekaj, kar on ne more nikjer druge dobiti, ker se razumejo. In bilo to meni tako, wow. In takrat sem bil preblisk, sem rekel, shit, jaz smo zgodbo. In imam tukaj zdaj dva otroka, kjer v bistvu ta pija je odslo, ta punca je pija, ki je nekoliko starejša, ni zgubila mame zaradi samomora, jo je pa zgubila, pač umrla je mama, imamo smrt. Dva otroka s tem in nekako si nekaj data. Razumeta se drugače, kot jih drugi razume. Ampak to sem nosil 3 leta v sebi in potem sem to napisal v 3 dni. To je brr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 
večino dela. Jaz sem bil kar natančen, mislim, da 80% natančen scenarij bil ta okenček levo, levo zgoraj prvi, desno prvi, druga vrstica, tretja, tako vse natančno. Ampak seveda, on je bolj pozna snipovski jezik in je to pol malo svoje naredil, hvala Bogu. Ene stvari tudi jezikovno mi zrihtil, je bolj jasne naredil, bolj pravilne. Ene stvari mi je ven vrgu, to naravno zdaj, pa neke nadnapise, naravno, to je strip, to mora laufati. Tako, mislim, je bil zelo dobro to. No? Tako da, ja, nisla pol to naredila. Tako da sem, ja, to je v resnici, od vse stvari, ki sem jih naredil pa napisal, če sem nekaj ponosil, sem na to ponosil. To je tako zanimivo, pa sem, imam za sabo nekih knjig, pa tudi kakšne filme, pa dokumentarce, pa to. Na koncu, ko si rečem, kaj sem naredil v življenju, sem tole sem naredil. Stri bugalnice sem naredil. Mala stvar, ki je za moje pojme močna in nabita. In pač, jaz vem, da je do konca iskreno, ne, na nek način. Tako da, tako je zanimivo je to. Pa je mala stvar, ne. Malo ljudi skok pozna. Pa jaz vem, da je to nekaj, kar najboljšega, saj meni se tako zdi, kar sem naredil. Kaj pa si sicer na splošno mislite o teh prevajanjih iz enega od drugih medij, predvsem tukaj ciljam na strip in film, glede na to, da vidim, da ste bolj stripom delali, da ti so predvsem s filmom delo. Ker se zdi, da sploh na primer v Ameriki je zdaj že precej pogost pojav, da v bistvu te storyboarde pripravijo, se pravi zgodbori se, ki jih pripravijo za snemalno knjigo, za snemanje filma, da v bistvu že takrat najamejo tudi dobro risarje, da potem ali prej ali kot napoved tega filma v bistvu izdajo tudi strip. Ne. Po drugi strani imamo pa spet stripe, po katerih so kasneje naredili. Da, ali lahko probam nakratko, bom jaz nakratko probam nekaj odgovor, ker se mi to... Jaz zadnje leta sem začel enostavno pri vsakem novem projektu, ki se mi porodi. Nekaj se mi porodi, pač nekaj imam, nekaj sem neko znanje v eni temi sem si nabral, razmišljal sem o neki zgodbi. Karkoli se mi porodi, jaz najprej razmišljam, kjer medij je to pravo za to zadevo. Jaz ne prehajam iz nobenega medija, jaz si rečem, kaj bo najboljše? A je to za strip? A je to za film? A je to za nadaljevanko? A je to za dokumentarc? A je to za slikanico? A je to za roman? Za mladinski roman? Za novelo? Za črtico? Kaj? Kam zdaj to dati? In še ko imam to razjasnil, grem to narediti. To sem se zadnja leta čist razdelil. Enostavno, in pol me drugo ne zanima. Enostavno, kaj, ne vem, to se mi zdi, da že poznam, da te različne medije, da prav vidim, ker ko sem še gledal Inferno od Medrenogofarja, ne, film, jaz sem strip videl, jaz nisem videl film.
za mene je to strip. To bi mogel biti strip, to ni za film. In na filmu je tako smešno, malo bizarno, delovalo mi se, ker se mi je bil na nek način sva všeč, ker je bil tak, ne? Ampak to je bil za mene strip, to za mene ni bil film sploh. In se mi tudi zdi finančno, konc koncev, lej, za to zadevo bi dali 20.000 evrov, za film pa milijon. Dajmo premisliti, kaj je v strip dati, kaj je v film dati, kaj je v roman. Ene stvari so, funkcionirajo v stripu in naravni potrebe po filmu ali pa po romanu. Ene stvari funkcionirajo v romanu najboljši. Ene stvari pa v filmu najboljši. Jaz to je moja nekaj zdaj, zadnja leta. Prav tako sem obseden s tem, da hočem detektirati. Trenutno me zanima znanstveno-fantastični mladinski roman. Imam to vse in to vam zdaj, to zimo bom začel delati. In točno vem, da v drugem mediju to ne bi tako funkcioniralo. Tudi če bo šel v film, bo moral biti zelo drugačen. Kaj pa vidno? Ja, jaz sam rekel, da vidite, da že naša generacija, pa mlajša, da vsi bolj filmsko različimo. Pač vidite, da res tako količino filmov pogledamo, skozi smo vizualno črpamo, tako da se mi zdi, ne poznamo detalj, ki bi bilo strip, ampak tako čisto površno, se mi zdi, da je veliko bolj filmsko različica. Čisto kadriranje, ne, že tle se vidi, ne, da so te zoomi, že tale tudi daš, ker ne. Tako se mi zdi, da sam strip se je na en način zgovorico zelo filmu, kot bi prišel, ne. Razmišljam, mogoče lih ta ariol, še sam tole pokazalo, so pa hiter videti, da to je pa recimo izjema. Sva se z Mihom Hančišem zač pogovarjali, se mi zdi, da je on dal dobro pripomo. Vse že, če tako pogledaš ne en spred, se vidi, da tle se še kar spred, no pa se ne, se vidi, da prve tri sličice so tako rekoč enake, ne. Tukaj je osem skoraj enak in zelo počas se premiri, ne? Zelo malo je tega, da bi imel različne pulze, različne plane, zoom, ne. In je Miha ful ušan rekel, da je on je vrh gledališče, ne? Zelo malo neka scena, ki zelo dolg, čez vrt strani pravzaprav, ne? Eno te isto in glavnina se dogaja po oblačku, ne? Tako da recimo, to mi je ušan primerjava gledališki strip in res, zdaj bo tudi gledališka predstava pozorna. In tukaj je recimo ta, če je strip na en način močan v filmski pripovedi, pa lahko tudi v dialogu, ne, oblački so v bistvu, tukaj se knjiga se skoncentrira na dialoge, ne, recimo nek tak tipičen strip, sploh nima tega veznega teksta, so samo dialogi, pravzaprav, kar je oblački, ne, in to moš obvladati, da res teče kot v gledališču, samo skozi dialog. Odvisno, no, to. Mislim, tudi film imajo izrazito drugačno govorico, pač film od filma, zdaj, kar smo vajeni od tega, kar se zdaj, pač, kar gledamo iz ameriške kinematografije, iz Netflixa, iz neke serije, ki so zdaj pa popularne, evropski film se stvari čisto drugače od tega, ali pa ne sem mislim, pa iranski, ali pa azijski, ali pa japonski, ali pa koli, ne vem, recimo, ne vem, Roy Anderson, švedski film, ali ima izrazito, ima samo totale zgrajene v studiju z nekimi bizarnimi liki, ki je najljubši. Ne vem, recimo, Tennis Manny, ki je kot en tok misli, v bistvu. Potem imaš neki režiserje, ki so zelo razkadrirani. Isto se mi zdi, da je v stripu, kako se avtorsko začneš izražati. To pa, kar se potiče teh Avengersov in ne vem, kar se že, kolikih je, ne. Jaz mislim, da to več niso niti filmi, no, ampak recimo to, že zdi se mi, da prav ta komercijala, ki jo je včasih delal Spielberg, že to je mrtvo, tega ni več skoraj, ne, on ima že težave posneti neke svoje filme, ne. To, ker je zdaj, mislim, to mene tako zelo ne zanima, ker to ni, to nima nič, to nima nič v zvezi s filmom, ne vem. Ne znam, ali je, česa nima, to je tako. Film Infinity War trenutno že, čeprav so letos išli tretji najbolj gledani film vseh časov. Ja, no pa tudi ti Black Panther, ki je kao neka, mislim, neka kulturna prelomnica, pa sem nekaj gledal v odlomke, mislim, od film je po mojem brez zveze, če je potem, kar sem videl. Pa nič ne mislim, kaj to pomeni zdaj za nekaj, ne. Tudi neka kulturna prelomnica, če še enkrat tako rečem. To, kar se, to je res popolnoma nezanimivo, ne. Nekaj sem, gledal sem Gavion, Guardians of Galaxy 2. Tam je prizor kot tisto drevo,
ki je pač zdaj ful majčkino, ne, prej je bilo ful veliko. I'm root, ja, pa je zdaj ne vem, a je točno, zdaj nisem čisto dobro dojel, ali on ne more govoriti, pa malo je retardirano, kaj je pač, ker je drvo je tak. Ne vem, pač škoda, ko je drugač simpatičen in ga pošlje ta rakun na nek knof partizan. Da bo on šel noter v nek ta planet, si se spokaj spomnil, kaj je bilo. In v glavnem ima potem tam dva knofa in enega mora pritisniti, da bo pač ta bomba nehala. Da bo bomba eksplodirala z drugim, če bo pa ta drugega prerezal. Ne. In potem njemu to uspe, ampak slučajno mu uspe. Tako pač, posredstvo. In sem rekel, a te filmi se niti z osnovno situacijo več ne soočijo. Ne veš, da bi se on prej spomnil na te svoje prijatelje, pa da bi na ta način, ko je pač to neumno drevo, pa bi bilo vse tako, ok, ima pa te svoje prijatelje, rakuna, pa onda, kaj je, iz Parks and Recreations, ne, pa te, veš, da bi na, na, na tej podlagi, ne, ne prožim to, sem čez 30, da sem spomnil, da sem dobenih imen več spomnil, da se skuzni dolo, se izbavim, se ko me zamenja, za, ko reče vse prej, Žan, Jakob, Toni, Nec, to, to sem jaz, ne, sem Nec, vse prej tri breč, da sem isti rato, 50 let prej, tim vezi. Tako so, vsa film, vse, kar je dobro na filmu, v teh filmih več ni. Tako bom rekel. To, kar je filmska govorica. To je mogoče res fino, da ta strip, očitno ima več včasih filmske govorice, kot film sami. Tako. Čist na kratko še enega predstavlja. Čudeš na to, pa? Ja, sporo dvigni, sporo stripi. Ne, recimo, to je letošnji strip, The Best We Could Do je naslov, je pa to zgodil, je pa, recimo, biografska zgodba ene družine, tri generacije, ena priseljenci spet v Ameriki, ampak Korejci. In v tem stripu zveš totalno zgodovino Koreje, ampak tako uspod. Ni tako zdaj, da ti oni didaktično to neki, ne, skozi osebne zasuke, ki so pretreslili, ki so skozi to, kar se dogaja tem likom. Ne? Ampak hkrati, jaz sem tukaj več dugo korejske zgodovine kot v vseh hollywoodskih stripih o Vietnamu. Ne Koreja, pardon, Vietnam, vračam, popravljam se. Več kot v vseh filmih o Vietnamu sem tukaj celo vietnamsko zgodovino dugo o tem stripu. To je letošnja, mislim, letošnja stvar. To je noro. To tega ne moraš biti v film. To je, ene stvari so čist presežne, čist unikatne, ne, za mislim, tako se strip ima to sposobnost, ima določene kvalitete, ki jo drugi mediji enostavno nima. Vsak medij ima svoje prednosti, ne, in pomakljivosti na koncu, ne. In ja, strip ima tudi v tem narativnem, zgodbarskem smislu neke prednosti pred vsem ostalim. Tako da v bistvu so čisto nekakne stvari, da so zelo zanimljive stvari nastavljene. Zdaj glede na to, da je že to kura, me zanima, če imate pa mogoče od vas še kakšno vprašanje o stripih, o katerih smo govorili, ali pa nasplošno za naše tri današnje goste. Če ne bi vas povabila, da mogoče stripe, ki jih še nismo dali na okol, pridete tudi malce bliže pogledati. Žigo je dal še stavljiv. Žigo je dal še celo torbo. Mogoče, da veste, kaj si lahko prek book deposit kupite tudi sami. Sicer bi se vam pa... Tam je Stitches, to je eden od bolj znanih kuhtajtiv, ki si. Ne, res, to je spet oče, ki je da se zdaj vendar le malo posvetimo temu neformalnemu delu. Hvala, da ste prišli. Hvala lepa, ja. Hvala, da ste prišli.